Šarec, zatem evropski poslanec dr. Klemen Grošelj, zatem pa bo seveda svoja videnja, naša videnja predstavil še profesor dr. Damjan. Na to pa bo čas seveda še za vaša vprašanja. Dobar dan, lepo pozdravljeni na naši predstavitvi. Po zaključku oziroma razglasitvi konca epidemije je čas, da razmislimo, kako naprej. Ko smo marca razglašali epidemijo, ko smo sprejemali ukrepe, se pravi zaprtje vzgojno-izobraževalnih ustanov, potem kontrole oziroma zaprtje meja, potem tudi ustavitev drugih življenjskih stvari, se pravi v vsakdanjem življenju, praktično se je vse ustavilo. Takrat, ko smo sprejemali prve ukrepe, smo se še kako zelo zavedali tega, kar se dogaja sedaj. Namreč, zdravstveno smo vsi skupaj, to ni zasluga posameznikov, ampak vseh prebivalk in prebivalcev Republike Slovenije, smo zmagali. Zdravstveno smo uspeli za enkrat. Vendar bo pomembno, kako naprej. In zaustavitev širjenja virusa je seveda dobra, uspešna in smo že z našimi ukrepi, ki smo jih začeli, uspeli to nekako obrniti v tak trend, da je Slovenija danes, kot se nekateri hvalijo, čeprav ni čisto tako, da je vse najboljše, bo pa pomembno, kako bomo oživljali gospodarstvo. Kaj ti ustaviš javno življenje, gospodarstvo in vse ostalo čez noč, zaženeš zelo težko. In tega zavedanja bo čedalje več. Kaj potem? Kako spet dvigniti gospodarsko rast, ki bo po nekaterih napovedih minus 8, po črnogledih celo minus 15, ko bo udarila recesija, ko bo tudi blagajna prazna, ko bo proračun prazen in dejansko, ko bo treba sestaviti čisto nov proračun. Kajti lanski proračun 2019, ki je imel presežek, presežka je bilo nekaj več ali pa tam, kot se je zapravilo za zaščitno opremo in ta presežek je seveda zdavnaj izpuhtel. Zato bo zelo pomembno, s kakšnimi ukrepi se bomo lotevali okrevanja, s kakšnimi ukrepi bomo poskušali zagnati življenje v Sloveniji. Kajti vemo, da je Slovenija izvozno naravnana. Slovenija je do pred krizo izvozila 80% tistega, kar je proizvedla in zato smo še kako odvisni tudi od držav partneric. Od držav partneric, ki so znotraj Evropske unije, pa tudi zunaj nje. In zato bo tudi pomembno, kakšna bo evropska politika okrevanja gospodarstva in kje se bomo takrat našli mi. Pomembno je, da vsi ti ukrepi, ki so sedaj, se pravi proti korona 1, proti korona 2, proti korona 3 in potem tudi 4, smo na začetku seveda slišali bleščeče napovedi, kako bo to vse rešilo, vendar se je zdaj pokazalo, da ni čisto tako. In da se je v te ukrepe tlačilo oziroma v to zakonodajo tlačilo tudi ukrepe, ki nimajo zveze z gospodarstvom in tudi v tem predlogu je zdaj seveda so nekateri ukrepi, ki ne sodijo čisto tja. Mi ne želimo samo kritizirati, samo opozarjati, kaj ni prav, česa ni narejenega, ampak želimo aktivno tudi sodelovati. In zato je današnji dogodek ali pa današnja
novinarska konferenca namenjena temu, da predstavimo naše videnje problematike in naše videnje prihodnosti, ki ne bo tako zelo lepa, zlasti pa ne bo lepa, če se bomo spet lotili na napačen način. Vemo, da banke spet ne dajejo kreditov, vemo, da poroštvo ni uspešno in če bomo spet zašli v spiralo varčevanja in ne bomo spodbujali potrošnje, potem pomeni, da se iz prejšnje krize pred 10 leti nismo naučili nič. Zato je še kako pomembno, da sedaj sprejemamo prave ukrepe in da zaženemo gospodarstvo in tudi družbeno življenje, kajti, kot sem povedal že na začetku, zdravstvena zmaga je eno, vse ostalo pa lahko tudi gre navzdol, če ne bomo sprejemali pravih ukrepov. Se vam zahvaljujem za to, da ste prišli in predajam besedo doktorju Klemnu Grošlju, da nam nekoliko osvetli tudi evropski vidik in evropsko videnje, kako bo Evropska unija ukrepala in nam bo predstavil tudi stališča Evropskega parlamenta. Hvala. Lepo pozdravljam še mojem imenu. Kot veste, je Evropski parlament prejšnji teden začel razpravo o odzivu Evropske unije na krizo COVID-19. Sprejeta je bila resolucija o večletnem finančnem okviru. To je nekaj pravzaprav posebnega v tem kontekstu, da je pravzaprav Evropski parlament prevzel iniciativo pri pripravi tega odziva. Torej, če vzamem ključne poudarke te resolucije, gre za večletni finančni okvir, ki mora biti po mnenju Evropskega parlamenta robusten in stabilen, torej tak, ki bo omogočil, ki bo v bistvu vezan na lastne vire oziroma na košarico tako imenovanih lastnih virov, omenja se v resoluciji digitalni davek, potem davek oziroma takse na osnaževanje. In tako okrepljen večletni finančni okvir bo omogočil, da je njegov sestavni del tudi tako imenovani sklad za okrevanje in preobrazbo v višini 2000 milijard evrov. S temi sredstvi bi upravljala komisija in bi jih primarno plasirala kot nepovratna sredstva v neposredna plačila za investicije, zagotavljanje potrebnega kapitala in le v manjšem delu bi to bila posojila. Aktivnosti sklada bi bile tako pod neposrednim nadzorom, parlamentarnim nadzorom in pa pristojnosti revizijskih organov. In kar je ključno in kar je tudi razkrila pravzaprav razprava znotraj Evropskega parlamenta, je to, da sklad kot tak ne more in ne sme povzročati dodatnih finančnih obremenitev skozi nacionalne prispevke v evropski proračun za države članice. Države članice se soočajo z gospodarskimi posledicami in zelo verjetno, torej več očitno je, da ne bodo morali povečevati nacionalnih prispevkov. Pri tem tudi parlament zelo jasno opozoril, da ne bo sprejemal v teh pogovorih knjigovodsko kreativnost, kakršno smo bili priča pri Junckerjevih skladih. Predvsem gre za tisto tako imenovano famozno mobilizacijo oziroma vključevanje dodatnih sredstev, ker teh dodatnih sredstev pravzaprav ni bilo oziroma so bila zelo omejena. In zato Evropski parlament že v to resolucijo zahteva tako od komisije in pa od sveta Evropske unije, ki bo tudi tukaj pomemben oziroma drugi najključni sozakonodajalec, da se v ta sklad vključujejo realna in razpoložljiva sredstva in zato predlaga, da sklad izdaja obveznice za obnovo, tako imenovane recovery bonds, ki bodo vezane pravzaprav na ta večletni finančni okvir, se pravi gre za neko pobudo Evropskega parlamenta, ki je tudi ekonomsko-gospodarsko utemeljena. Torej, cilj tega ukrepov mora biti ukrevanje in transformacija evropskih gospodarstv s strateškimi vlaganji v mala in srednja podjetja, v delovna mesta, veščine in znanje zaposlenih, trajnost delovnih mest, se pravi zagotavljanje potrošnje in siceršnje stabilnosti oziroma socialne stabilnosti v evropskem prostoru. Torej, težišče bo na zelenem prehodu, digitalni agendi in pa tisto, kar je zdaj novi stebr, se pravi doseganje evropske suverenosti v strateških industrijskih sektorjih na podlagi celovite industrijske strategije, ki bo prevedla do skrajševanja in diverzifikacije dobaviteljskih verig in preusmeritve trgovinskih politik, nakratko tisto, kar je Macron navedel kot ponovna oziroma krepitev tehnološke suverenosti Evrope in držav članic. Pri tem se je tudi izpostavilo v tej resoluciji spoštovanje, da mora celoten projekt temeljiti na spoštovanju
temeljnih vrednot, na katerih temelji Evropska unija, vključno spoštovanje vladavine prava, demokracije, človekovih pravic in temeljnih svoboščin. No, kot sem že dejal, ta resolucija je pravzaprav odziv na neformalni predlog komisije, ki bo sicer ta predlog predstavila v prihodnjih dneh, oziroma Merkel in pa Macron bosta to danes predstavili neko svoje videnje danes popoldne. Torej, glede na tist prvi predlog in tisto, kar je pravzaprav sprožilo akcijo Evropskega parlamenta, je bil osnutek predloga komisije, ki so vključevali ideje o tako imenovanih simetričnih posledicah te krize, medtem ko naj bi bil odziv na krizo asimetričen, kar je z drugimi besedami pravzaprav pomenilo, da bi države članice bile upravičene do pomoči oziroma podpore glede na določen nabor kriterijev. Med drugim to je sposobnost absorpcije šoka, obseg škode, padec BDP-ja, javnofinančna odpornost in tako dalje. In če to povežemo z, z podatki komisije oziroma komisarja Gentilonija o ocenah padca BDP, se že da oceniti, kako bodo države članice kategorizirane in s tem opredeljen tudi dostop do sredstev za okrevanje. Nekako se da identificirati tri skupine držav, nekako tista z najmanjšim stopnjo prizadetosti, nekje do 5% padca BDP, srednja skupina, ki bo najbolj množična, nekje med 5-8%, in seveda najbolj prizadete države, nad 8%, to so pa štiri države, Italija, Španija, Grčija in Hrvaška. Jaz pričakujem, da bomo slejko prej v tej naši bruseljski latovščini začeli poslušati tako imenovano safety net oziroma varnostno mrežo za te štiri države. Sicer več bo znanega za objavo tako imenovanih ocen ekonomskega stanja oziroma economic assessment paperjev. Že zdaj pa je moč oceniti, ne, da bo glede na metode lansiranja sredstev največja gneča prav v tej drugi skupini. V tej drugi skupini se bo nahajala tudi Slovenija, ki bo tukaj delila usodo z državami, kot so Belgija, Nizozemska, Švedska in še bi lahko našteval. To bo tudi skupina, v kateri bodo tako imenovani politični kriteriji poleg teh objektivnih kriterijev igrali najpomembnejšo vlogo. In glede na to, da se Slovenija vse pogosto omenja v skupini držav skupaj za Poljsko in Madžarsko in vedno glasnejšem izpostavljanju merila spoštovanja vladavine prava pravzaprav in temeljnih vrednot, pravzaprav poseben komentar ni potreben, tudi reakcija Orbanove Madžarske je zelo jasna, zdaj bi napovedal preklic neomejenega izrednega stanja konec meseca in to je že prva reakcija na to, kar se dogaja v Bruslu glede okrevanja. No, tukaj bi še malce povedal o tem, kakšna je pravzaprav razlika še nadalje z predlogom komisije. Komisija za razliko od Evropskega parlamenta, ki predvideva, kot sem dejal, okrepljen MFF z lastnimi viri, plus poseben sklad za lastno izdajo obveznic, katera bi potem pravzaprav se plačevala, z katera bi jamčil pač ta večletni finančni okvir in bi se to breme finančno porazdelilo skozi daljše časovno obdobje. Pravzaprav komisija predvideva oblikovanje tako imenih dodatnih možnosti zadolževanja, tako imenih headroom, če boste gledali njihove dokumente, ki predvideva dodatno zadolževanje do 0,8% bruto nacionalnega produkta, to je nekje na oko tam okoli 1850 milijard evrov, za katero pa ne bi zdaj bilo poroštvo v večletnem finančnem okviru, ampak bi to poroštvo zagotavljala države članice. Sredstva bi potem komisija plasirala skozi obstoječe instrumente od kohezije, horizonta, kot posojila in tudi deloma kot nepovratna sredstva. Seveda pri tem bi spet igrali tisti vlog kriterije, ki sem jih prej navedel, zelo pomembno vlogo, kar pomeni, da bo neizogiben preplet teh objektivnih in pa političnih kriterijev za dostop do teh sredstev. Torej, če zaključim, tekma za sredstva, bodi se glede na predlog Evropskega parlamenta, bodi se na predlog komisije, bo zahtevna in neizprosna. Še posebej, ker bojo ključnega pomena hitro in učinkovito črpanje teh sredstev, saj bo okrevanje predvsem ključnih gospodarstv, evropskih gospodarstv neizbežno sledilo, in to se treba zavedati, javnofinančna konsolidacija, ki se to skriva v dokumentih, boste verjetno mi postavili vprašanje, indikator je tako imenovan front loading, ki ga uporablja predsednica komisije, kar pomeni v osnovi je, da je čim več sredstev iz finančne perspektive se preusmeri v prva leta, kar pomeni, da bo takrat največja poraba, potem seveda, če ni več denarja, potem pomeni seveda logično konsolidacija. In nikakor se zato ne smemo privoščiti, da bi bila Slovenija zopet v skupini zamudnic, saj bo to imelo po moji oceni, tudi v oceni naše stranke, izredno negativne gospodarske in pa socialne učinke na Slovenijo. Hvala lepa, potem pa bom na voljo za dodatno vprašanje pojasnila. Hvala lepa, poprosim.
Dobar dan, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Hvala, ker ste se odložili te predstavitve tako v velikem številu. Jaz bom tukaj danes predstavil en program, ki smo ga združeni močmi naredili za stranko LMŠ, glede tega, kako čim hitreje ven iz te recesije, se pravi program ukrepov za čim hitrejši izhod iz recesije in potem seveda tudi za kvaliteten gospodarski razvoj v skladu z Evropskim zelenim dogovorom, ki bo mogoče potem tudi dolgoročno, vzdržno, tako socialno kot ekološko, ekološki gospodarski razvoj. V začetek bom povedal nekaj besed glede ocene stanja, glede na to, kje smo danes na podlagi ukrepov, ki je sprejela sedanja vlada in iz tega potem sledi analiza, kaj je treba narediti v prihodnje oziroma predlogi, kaj je treba narediti v prihodnje, da bi čim hitreje išli iz te sedanje gospodarske krize. Kajti tukaj se treba predvsem zavedati, da najhujša zadeva, kar se lahko zgodi, je ta prvotni šok, če ta traja predolgo in se potem kriza razraste. Čez takšne krize je bistveno težje iziti, ker namreč povzroči velik popraševalni krč. Ljudje enostavno nehajo trošiti, kar pa za seboj seveda potegne po eni strani seveda zmanjšene investicije podjetij, krati odpuščanja in to potem vpliva tudi na proračun, zaradi česar mora seveda proračun izplačevati večja nadomestila za brezposelnost, socialne transferje, kar povečuje javni deficit. Čim dlje časa kriza, čim manj uspešni smo pri reševanju tega kratkoročnega popraševalnega šoka, tem hujše posledice ima ta kriza na dolgoročni razvoj javnih financ. In temu se moramo tukaj izogniti. In temu je namenjen tudi seveda ta predlog, ki ga danes predstavljamo. Na koncu bom seveda tudi oceno te kratkoročne oceno, finančno oceno posledic tega zakona oziroma teh ukrepov in kaj bi se seveda zgodilo, če tega ne bi naredili. Začetek, kratka ocena stanja. Poskušal bom biti kratek, namreč ogromno je tehle slajdov, tako da bom skrajšal nekje na okrog 25 minut. Upam, da imate toliko časa, da boste tole lahko spremljali. Najprej samo ocena stanja. Namreč podatkov o tem, kako se giblje proizvodnja v Sloveniji, BDP, industrijska proizvodnja, nimamo v realnem času. Vse dobivamo z okrog dvomesečnim zamikom. Zaradi tega jaz uporabljam en indikator glede gospodarske aktivnosti prek porabe električne energije in tukaj imate recimo eno krivuljo, ki ima kaže tedensko porabo električne energije v mesecih, ko smo začeli s temi omejevalnimi ukrepi. Kot lahko vidite tukaj je po 16. marcu, ko se je zaprl del gospodarstva in ko so se začeli ti drastični ukrepi glede omejevanja širjenja virusa, se je poraba energije zmanjšala glede na lansko leto, na isti teden lani, najprej za 6-7 odstotkov in kasneje se je zadeva samo poglabljala in dno je bilo nekako doseženo konec aprila in vidimo, da prvi polni delovni teden maja je zadeva še 15 odstotkov pod lanskim nivojem na isti teden, se pa počasi dviguje, spred dno je bilo doseženo. Problem pri teh prejšnjih podatkih je, da zajema porabo energije vseh subjektov, se pravi tako gospodinstva kot gospodarstva. Če to zadevo zdaj razdelimo po boljših podatkih, nažalost so samo na mesečni ravni, ampak so po boljših podatkih, ker lahko razdelimo po vrstah priključka na gospodarstvo in pa na potrošnike, vidimo, da zaradi tega, ker so bili ljudje večinoma doma, se je poraba gospodinstva glede električne energije povečala, tam za 7-8 odstotkov, ampak poraba gospodarstva, spravi gospodarska aktivnost, je pa upadla za 1/4 aprila letos. Spravi, gre za drastični upad gospodarske aktivnosti, ki seveda se vedno bolj razrašča in ima seveda posledice. Če merimo podatki industrijske proizvodnje oziroma prodaja, to je v bistvu realizirana prodaja industrije, nažalost ima SURS podatke samo do marca letošnjega leta, vidimo, da se je tukaj je izginil zadeva, ampak vidimo številko. Se pravi, splošna prodaja v industriji marca se je zmanjšala za 1/4, na ravni četrtletja pa za 2,5 odstotka. Kar je najbolj zaskrbljujoče tukaj je, da se predvsem zmanjšajo poraba, se pravi, prodaja izdelkov za investicije in prodaja trajnih potrošnih dobrin. Recimo ljudje nehajo trošiti recimo za nakup bele tehnike, za nakup avtomobilov, za sanacijo stavb in tako naprej. Tukaj je ključni problem. Še vedno trošijo hrano in te tekoče potrošne dobrine, nehaj pa trošiti trajne dobrine. In to ima potem seveda veliko večje negativne posledice za prihodnost. Aprila se je tudi povečala brezposelnost za dobrih 10 tisoč, skoraj 11 tisoč ljudi. Največje povečanje brezposelnosti je zabeleženo v ljubljanski regiji, oziroma v osrednjoslovenski regiji za skoraj 13 odstotkov,
še, spravi, apsolutno je tukaj, ne? Je pa to za okrog 30%, relativno pa največje povečanje je tukaj, se pravi v primorski, južno-primorski regiji in pa seveda v Kranju, kranjski regiji, oziroma gorenjska regija. Spravi, tukaj imamo recimo na nekaterih, v nekaterih regijah upad ali povečanje števila brezposelnih že za 20% in več. Pa gre za dramatične razmere v gospodarstvu, ki jih je treba seveda zelo hitro zaustaviti in preokreniti to krivuljo gospodarskega razvoja oziroma gospodarske aktivnosti navzgor. Sicer se bo zadeva razrasla in bomo imeli velike težave. Kar se tiče tega, svaj, vidimo, da je gospodarska aktivnost močno upadla, dno je bilo najbrž že doseženo, ampak to nam še nič ne pomeni, kaj, glede tega, kaj, kako hitro bomo prišli ven iz recesije. Namreč, če bo ta popraševalni krč, ki se je očitno zdaj razrastel v, med slovenske prebivalce, če se bo ta nadaljeval, bo seveda to pomenilo, da bomo že v naslednjih mesecih imeli velik krč v popraševanju in seveda, s tem seveda tudi zmanjšano porabo, oziroma tudi manjšano proizvodnjo na strani podjetij. Problem je predvsem povečan negotovosti. Namreč, če se ljudje bojijo za službe, tisti, ki so že na čakanju, pa tisti, ki se bojijo, da bodo izgubili službe, seveda ne bodo trošili. Tudi ljudje, ki še imajo službe, ne bodo trošili, ampak bodo iz previdnosti začeli odlagati svoje potrošnjo, svoje investicije na prihodnost, kar pa seveda pomeni negativen popraševalni šok na slovensko gospodarstvo. Problem je tudi seveda, da tega okrevanja, ki si ga tako želimo, da ga preprečuje tudi sedanje ukrepi vlade, namreč ukrepi so predvsem zelo počasni, ponekod je tajming povsem napačen, recimo, če pogledate glede zagotavljanja likvidnosti, v večini evropskih držav, na čelu z Avstrijo, Nemčijo, so ukrepe za likvidnost gospodarstva že uvedli 6 tednov pred nami, se pravi sredi marca, mi smo jih šele konec aprila, pa še vedno ne delujejo, še niso začeli delovati. Potem določeni predpisi so zmedeni, kot veste, se prvi protikoronski zakon se je spreminjajo se uredbe znotraj drugega protikoronskega zakona, tretjega še nimamo. Kup nedorečenosti, na katerem tudi malce kasneje opozoril, in pa predvsem, kar je pogrešano tukaj v teh sedanjih paketih vlade, je predvsem to, da niso naslovili problema popraševalnega šoka. Namreč, gre samo za ukrepe, ki nekako poskuša ublažiti negativne učinke na zaposlenost, tako da podjetje ne odpuščajo, čeprav, kot vidite, so že začela, in pa da podjetjem v bistvu kompenzirajo del stroškov v zvezi z plačami. To je seveda zelo spodbudno, to je seveda zelo pozitivno, ampak to ne odpravlja ključnega problema, to, da so ljudje nehali trošiti. Če pogledamo recimo naprej, kako se ti vladni ukrepi implementirajo, tukaj sem vzel tabelo od fiskalnega sveta, objavljeno v prejšnji petek, 15. maja, ki kaže v bistvu, kakšna je izdatnost teh ukrepov. Kot veste, je vlada govorila o tem, da bo ta prvi protikoronski paket težak 3 milijarde evrov. Dejansko je tudi po mojej oceni takrat je bil težak samo okrog 1,7 milijarde in to se zdaj tudi izkazuje tudi v ocenah fiskalnega sveta. Ampak pomembna je ta tretja kolona in četrta. Ne? Koliko teh ukrepov, ki jih je vlada sprejela v prvem protikoronskem zakonu, je bilo dejansko že implementiranih. Kot vidite, recimo, na prva kolona se plačilo nadomestila za zaposlenim na čakanju. Od 475 milijonov, ki bi naj bili namenjeni v ta namen v letošnjem letu, oziroma v prvih 2 mesecih in pol, je bilo do zdaj implementirano samo 49 milijonov. Toliko je bilo izplačil. To pomeni seveda pa 10% implementacijo tega ukrepa. In podobno je, če greste naprej, glede plačila prispevkov za poslanih na čakanju, potem financiranje prispevkov za pokojninsko zavarovanje, tako naprej boste videli, vse so zelo nizka stopnja implementacije. Največja stopnja implementacije je tam, kjer je bilo možno dati direktne transferje, se pravi solidarnostni prispevek upokojencem, potem pa študentom in pa recimo dodatek za veliko družino. Ampak to so relativno majhni ukrepi, izplačila so bila narejena, ampak ključen problem tega je, da je seveda ta denar ni šel v potrošnjo, ampak se večina privrčuje, ker je bil dan v času, ko smo bili v fazi zaprtja, se pravi, nihče ni mogel tega denarja potrošiti in najbrž se tudi ne bo potrošil. Ne? Tako da bi se šlo za politično všečno gesto, ki pa je bila dana v napačnem času. Ta solidarnostni prispevek, ki bi bilo treba dati zdaj, se pravi, po 15. maja oziroma po 1. juniju in seveda zahtevati ljudi, da ta denar potrošijo doma.
Sam še tole, se pravi, do zdaj je bilo od teh vladnih ukrepov iz prvega protikoronskega zakona implementirana le 1/5, 20%, relativno malo. Seveda, del tega je seveda krivo tudi tega, da je implementacijski odlok je tukaj seveda izjemno velik, ker pogledajte, na, recimo glede, že glede nadomestil za tiste, ki so na čakanju za, prvo, za drugo polovico marca, je bila uredba, oziroma rek obrasti se strani Fursa so bili zdani šele 23. aprila, tako da za zadeve, ki so se dogajale v marcu in seveda ta zadeva se bo razlekla tam nekje do julija, preden bo ta zadeva sploh recimo, lahko izplačena, kar pa pomeni seveda velike likvidnostne težave podjetij. Namreč podjetje te plače morajo plačati, dobijo pa z zamikom enega do dveh mesecev ta plačila, te kompenzacije in to seveda pomeni za njih velike likvidnostne težave, kar pomeni, da mora veliko podjetij v bistvu zaprositi za odlog plačila kreditov in pa računa na poroštveno semo. Ampak tukaj je tudi velik problem, namreč, če pogledate te odloge plačil anuitet, zadnji podatki kažejo, recimo, da je bilo takšnih vlog do zdaj skupaj nekaj čez 22.000, dejansko odloženih sredstev je bilo pa za 267, oziroma odloženih kreditov, oziroma plačil anuitet je bilo pa za 267 milijonov evrov. Glede na stanje kreditov v nebančnem sektorju iz januarja letos, to pomeni v bistvu, da je bilo odloženih za 1,3% teh vseh kreditov v nebančnem sektorju, relativno malo. Kar se tiče poroštev, ki izhaja iz drugega protikoronskega zakona, lahko vidimo tukaj, spravi, skupen obseg je okrog 2 milijarde evrov in možnosti povečanja. Ampak, če gledate, kakšna je stopnja implementacije tega, do zdaj boste videli, da je tole nič. Namreč, do prejšnjega tedna, do konca prejšnjega tedna ni bilo izdano še nobeno poroštvo. Zakaj? Zato, ker je v samem zakonu ogromno nedorečenosti noter, banke enostavno na podlagi teh nedorečenosti nočejo odobravati novih kreditov, ki bi bili garantirani s strani države, ker se namreč ne ve, kaj se bo zgodilo s tistimi novimi dolžniki, ki so recimo prej prikazovali napačne podatke in tako naprej, in se banke bojijo, da bo potem to breme, tako kot v času, v tisti poroštveni semi, ki je bila iz leta 2009, da bo to breme spet padlo na banke. In dejansko se tukaj nič ne dogaja. Vlada je potem objavila novo uredbo sredi prejšnjega tedna, ampak tudi ta ni delujoča in ni dobra za banke. Poleg tega je pomembno vedeti tudi to, da tudi, če bodo podjetja dobila nove kredite, ki bodo s poroštvom države, bodo to zelo dragi krediti. Namreč, ti krediti so tudi do dvakrat dražji, obrestna mera je tudi do dvakrat višja kot tista za normalne kredite. Zato se ogromno podjetij, če vprašate banke, raje odloča za normalne kredite. Ampak problem tukaj je, seveda, da te kredite dobijo samo tista podjetja, ki so dobra podjetja, ki nimajo težav z likvidnostjo in ki imajo dober denarni tok. Podjetja, ki tega nimajo, imajo pa velike težave. In seveda, tega problema nelikvidnosti v gospodarstvu ta drugi protikoronski zakon ne rešuje. To smo kritiko tega smo naredili že takrat, preden je bil sprejet in smo rekli, da bi predvsem za najbolj ranljive panoge bi bilo potrebno sprejeti drugačen ukrep in sicer preko asignacije, pravi, da bi država sama poravnala te obveznosti in izdala bistvo kredit do podjetja, ki bi ga podjetje plačalo kasneje. To bi se dalo narediti preko raznih agencij, ki se s tem ukvarjajo. Spravi, ključno danes je, da imamo velik popraševalni šok, in ta šok se bo lahko zelo hitro razrastel, se pravi, na eni strani gre za šok, recimo, ki se je zgodil recimo v panogi turizma, ki ima potem pliv tudi sveda na njihove dobavitelje, tako na, ne samo na dobavitelje pijače in hrane, ampak tudi na njihove dobavitelje recimo električne energije, plina in tako naprej. In to pomeni v bistvu šok za po celotni verigi navzdol. Drugi popraševalni šok je pa tisti, ki se zgodi, kot je kaže zadnja danska študija, objavljena konec prejšnjega tedna. Danska je imela relativno mile ukrepe, ampak tudi po njih je popraševalni šok 25%, za 1/4 se je zmanjšalo popraševanje ljudi. Ta zadeva je ključna. In kaj se je najbolj zmanjšalo, se je predvsem potrošnja trajnih potrošnih dobrin in pa investicijskih dobrin. Tukaj je, in to je seveda, to zadevo je treba nasloviti, sicer se bo ta šok, ki je sicer bil kratkoročen, se bo potem podaljšal čez daljše časovno obdobje. In to pomeni, da bo okrevanje izjemno počasno, stroški okrevanja bodo pa izjemno visoki,
ker se bo pač s tem, ko bo podjetja morala začeti zmanjševati proizvodnjo, bodo morala začeti odpuščati, to pa pomeni seveda potem veliko breme za sam proračun in pomeni povečan proračunski deficit na daljše časovno obdobje, s čimer se bo pa poslabšala slovenska javnofinančna situacija. Zato je treba ta šok nasloviti takoj in z primernim ukrepom, s primernim paketom ukrepov, ki bodo predvsem vplivali na povečanje kratkoročnega popraševanja po produktih in storitvah podjetij. Z tega vidika smo tukaj pripravili en tak program, katerega konture bom pokazal predvsem na tem glavnem delu, oziroma na tem prvem delu glede spodbujanja popraševanja, ostale stvari bom pa samo nakazal. Se pravi, gre za, v bistvu za dva pristopa tukaj. Eden je paket ukrepov, ki naslavlja ta kratkoročni te kratkoročne ukrepe za izhod iz recesije, da se recesija ne razširi, in drugi del programa je programa ukrepov, se pa nanaša na ukrepe s srednjeročnimi učinki, ki imajo predvsem namen tega zagotoviti zelen razvojni preboj in pa seveda tudi bolj prijazno prihodnost za slovensko, za slovenske državljane. V samem programu so te štiri paketi ukrepov. Jaz bom danes samo prikazal del tega v prvem delu in sicer ukrepe za spodbujanje domačega povpraševanja. Medtem ko imamo seveda tukaj noter seveda tudi številne druge ukrepe, ki imajo potem recimo učinke lahko že naslednje leto oziroma srednjeročno. Kot je recimo ustanovitev infrastrukturnega sklada za financiranje kratkoročnih, za financiranje ključnih infrastrukturnih projektov, predvsem na področju modernizacije železniške infrastrukture, pa seveda tudi cest. Potem imamo tukaj nadgraditev podnebnega sklada, s katerim bi bilo mogoče financirati tudi velik del tega zelenega prehoda v okviru evropskega zelenega dogovora. Potem imamo spodbujanje tehnološkega razvoja prek tehnološke agencije in tehnološkega sklada. Ta drugi sklop ukrepov B se naša seveda na ukrepe, kot smo jih poimenovali, ukrepi za bolj prijazno prihodnost, ki pa pomenijo seveda to, da je treba javni zdravstveni sistem nadgraditi, narediti bolj racionalnega, krati pa seveda tudi povečati sredstva za njega. Krati danes je, oziroma v času te krize se je pokazalo, kako pomembno je imeti delujoče javno zdravstvo, krati v takšnih krizah enostavno zasebno zdravstvo povsem odpove, oziroma ga ti problemi ne zanimajo. Zato je pomembno seveda, da imamo kvalitetno javno zdravstvo v Sloveniji, ki pa mora biti tudi seveda temu primerno financirano. Potem imamo seveda še druge ukrepe, kot so učinkovit sistem dolgotrajne oskrbe, aktivna stanovanjska politika, ta predlog glede tega, da preko recimo, da se odvoji del DUTB v nepremičninsko stanovanjski sklad, prek katerega se gradijo recimo stanovanja za na trg po netržnih cenah in pa seveda tudi postelje v domovih za starostnike in tako naprej, s čimer bi seveda omogočili reševanje stanovanjskega problema najbolj ranljivim skupinam in pa seveda tudi tistim, ki so na koncu svojega življenjskega obdobja, omogočimo, da imajo primerno oskrbo. In seveda naprej druge stvari, kot so demografski sklad in pa tudi recimo tole, ta problem dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, ki se naj končno prenese v obvezno zavarovanje in seveda, da se tem ustrezno tudi dvignejo prispevne stopnje pri obveznem zavarovanju, kar je seveda, kar bo treba nasloviti v prihodnosti. Preden grem na same ukrepe za spodbujanje povpraševanja, samo še tole. Govorimo o tem, da je Slovenija majhno odprto gospodarstvo, da je predvsem izvoznica, ampak izvoz predstavlja, če ga merite po dodanje vrednosti, koliko se meri koncept bruto domačega proizvoda, izvoz je le 37% slovenskega BDP. Vse ostalo je domače povpraševanje. To pomeni, da na izvoz ne moramo vplivati, lahko pa vplivamo predvsem na to, da pospešimo domače povpraševanje. Spravi, povpraševanje ljudi po izdelkih in storitvah, ki jih podjetja prodajajo doma. In tukaj je ta manevrski, spravi, mi lahko vplivamo na več kot 60% domačega povpraševanja, na več kot 60% bruto domačega proizvoda in ti ukrepi potem seveda vplivajo na to. Lahko pomagamo predvsem z določenimi ciljnimi ukrepi, lahko pomagamo predvsem panogam, ki so bile najbolj prizadete. V okviru tega je turizem panoga, ki bo nedvomno najbolj prizadeta, delno tudi gradbeništvo. Potem pomagamo lahko panogam, ki so strateškega pomena za Slovenijo, predvsem na področju zelenih tehnologij, obnovljivih virov energije, potem pa vse podporne panoge, ki seveda služijo oziroma dobavljajo inpute tem panogam. Na ta način mi lahko dejansko naredimo prvič
da pospešimo trošenje, na drugi strani pa se vplivamo na to, da se preko dobaviteljskih vezi začne popraševanje tudi po izdelkih in storitvah dobaviteljskih panog. Na ta način pospešimo razvoj ali pa ukrevanje celotnega gospodarstva. Med temi ukrepi, ki jih tukaj naslavljamo, za predvsem za spodbujanje kratkoročnega popraševanja, bom navedel samo 7 ukrepov, ta glavnih ukrepov. Ta prvi je ta turistični voucher, kot veste smo to predlagali že pred tedni, že v drugi polovici aprila. Zdaj v vladnem zakonu, v bodočem protikoronskem zakonu številka 3, je ta turistični voucher zdaj že, hvala Bogu, noter, imenujejo ga bon, ampak je pa seveda pomembno, ko so ga opredelili in sicer je njegova vrednost naj bila samo 200 evrov in dobili bi ga naj po eni dikciji v tem predlogu samo tisti, ki so polnoletni, po drugi dikciji pa samo aktivno prebivalstvo. Namreč, če gledate se prebrati tale predloge ministrstva gospodarstva, boste noter našli dve kontradiktorni dikciji glede tega. To pomeni, če bi ga dobilo samo aktivno prebivalstvo po 200 evrov na mesec, to je 1 milijon prebivalcev krat 200 evrov, je paket vreden 200 milijonov. Mi pa menimo, da moramo ta voucher, to spodbudo za povečanje trošenja dati vsem prebivalcem Slovenije. To pomeni, da ga dobijo tudi mladi, da ga dobijo tudi upokojenci, da ga lahko potrošijo in da je njegova vrednost 400 evrov. S tem si lahko štiričlanska družina že privošči spodoben dopust in seveda pa ob tem zapravi še del svojega denarja. Ključno pri tem je, da mora biti ta denar, ta voucher, uporabljen pri nas, v Sloveniji. Spravi, da ne gre na Hrvaško ali katerokoli drugo državo, porabljen je doma in mora biti porabljen do konca letošnjega leta. To je ključno. Drugi ukrep se nanaša na začasno uvedbo temeljnega državljanskega dohodka. Namreč ta kriza je nekako prekinila s tem tabujem UTD, temeljnega dohodka. Enostavno se je pokazalo, da je v času take krize potrebno spodbujati ne finančni sektor, ampak ljudi, da bodo ljudje lahko trošili. Mi tukaj predlagamo začasno uvedbo takega državljanskega dohodka in recimo v višini 100 evrov na mesečni ravni, ki bi trajalo do preklica, to je vse do začetka okrevanja. Ko se pokažejo podatki, da je gospodarstvo začelo resno okrevati, se enostavno ta ukrep preneha. Tukaj smo kasneje, boste videli, simulirali situacijo, če bi se izplačalo 3 mesece in bi ga dobili vsi prebivalci, potrošil bi se pa na enak način kot turistični voucher, stvari v Sloveniji, in do konca letošnjega leta, bi s tem to bi pomenilo okrog 600 milijonov evrov stroška za proračun. Kasneje bom pokazal, kaj to pomeni z vidika gospodarske rasti. Potem nadalje predlagamo, da se dodatno subvencionirajo naložbe gospodinstva v energetsko sanacijo stavb in pa prehod na obnovljive vire energije, to, kar danes že počne Eko sklad, s tem, da se pri Eko skladu, kot veste, je ta ogromno vlog, gledal sem stanje, zadnje stanje je bilo nekaj čez 9000 vlog, rešili so jih do zdaj okrog 3000 v zadnjem razpisu, kar pomeni, da zelo počasi delujejo in je treba enostavno pospešiti to delovanje. Krati so pa te subvencije relativno nizke, tam je 20 do 40, ponekod celo 50%, ampak mi predlagamo, da se v bistvu tale delež subvencioniranja poveča. Zakaj? Zato, ker bomo s tem spodbudili v bistvu povpraševanje po storitvah domačenega gradbenega sektorja, krati pa tudi po izdelkih, ki jih proizvajajo slovenska podjetja po teh panogah. Spravi, tako glede opreme za toplotno izolacijo, črpalke in tako naprej. Spravi, tukaj dejansko mi spodbudimo celotno slovensko gospodarstvo, ki je povezano z to dejavnostjo. Potem nadalje predlagamo pospešitev dinamike izvedbe javnih investicij, predvsem v prometno infrastrukturo in pa tudi v socialno infrastrukturo. Se pravi, da se povečajo sredstva ta namen za recimo obnovo ali gradnjo bolnišnic, zdravstvenih domov, vrtcev in šol. Tukaj imamo ceno kasneje okrog 200 milijonov evrov v letošnjem letu, čimer bi neposredno spodbudili povpraševanje po gradbenih storitvah in pa seveda po izdelkih in storitvah dobaviteljskih podjetij. Dobiteljskih panov. Naprej imamo potem tole, kar je že v protikoronskem zakonu 1, spravi program samooskrbe javnih ustanov, da se ta zadeva poveča na več kot 50%, potem, da se pospešijo vsi postopki za izvedbo velikih infrastrukturnih naložb,
vemo, o kateri govorimo, od drugega tira tretje razvojne osi, avtocestni odseko, pa tudi za energetske projekte, ki bodo ključni kasneje za samo skrbo Slovenije in so del tega zelenega, nove, zelenega evropskega dogovora. In hkrati predlagamo tudi, da se evropska sredstva čim se da in čim bolj se da preusmerijo predvsem v sofinanciranje lokalnih infrastrukturnih investicij. Ne vem, če se spomnite, prav lokalne infrastrukturne investicije so leta 2013 začele Sloveniji vleči slovenski BDP navzgor. Namreč, če tega ne bi naredili, bi se enostavno zgodilo, da bi recesija v Sloveniji nadaljevala še vsaj dve leti. Takrat so nas rešile predvsem tele lokalne investicije, lokalne Keynesi. Ocena tega je, tukaj so dostili 1,7 milijarde, vladna, recimo, kar so ukrepe, ki v okviru obeh zakonov, oziroma treh protikoronskih zakonov, na vladni ravni pomenijo vse, spravo, s turističnim voucherjem in ta solidarnostni prispevek upokojencem in študentom pomenijo le okrog 337 milijonov evrov, to je 0,7% BDP. To so ukrepe, ki se nanašajo na povpraševanje. Naš predlog ukrepov je 1,78 milijarde evrov. Če pogledamo, kako bo to vplivalo na gospodarsko dinamiko, tukaj sem simuliral situacijo, kakšen bi bil upad Slovenije letos na podlagi nekega najbolj realističnega scenarija nadaljevanja te krize. In sicer za razliko od Umarjeve ocene, ki je 8,1, jaz menim, da na podlagi teh podatkov, ki imamo glede porabe električne energije, da bo upad okrog 7,5%. Ti vladni ukrepi glede potrošnje bi naj zmanjšali ta upad za okrog 0,5% točke. Ukrepi, ki mi predlagamo, vidite tale modra črta tukaj, pa pomenijo, da bi se upad letošnjega BDP zmanjšal iz 7,5% na let 3%. Kar pomeni, da bi bila Slovenija relativno uspešna, s tem bi se tudi deficit temu primerno zmanjšal v Sloveniji in pa s tem tudi javni dolg v prihodnjih letih. Še tole, če ste tisti, ki ste gledali program stabilnosti, ki jo mora vsako leto ministrstvo za finance poslati v Brusel, vidite tukaj tudi oceno, kakšen bi naj bil ta javni dolg v Sloveniji, se pravi, 2019 je bil 66,1% BDP, na podlagi zadolžitev v letošnjem letu naj bi se pa povečal na 82,4%, ampak ta zadeva pomeni predvsem, oziroma vštetov to je predvsem to, prvič, da pade BDP za 8,1% in da se letos Slovenija, oziroma proračun zadolži za 7,45 milijarde evrov v tej oceni. V proračunu je trenutno manevrskega prostora za teh 6 do 7,5 milijard evrov, odvisno v celoti potrošimo ali ne. Slovenija, ministrstvo za finance se je leto zadolžilo za že pred korona krizo za 1,5 milijarde, v času korona krize še za 3,5 milijard evrov, spravi skupaj 5 milijard. V drugi polovici leta se načrtuje še dodatno zadolževanje v višini 2,5 milijarde evrov, kar je že vse všteto v ta javni dolg, ki je bil prej. Mi pa pravimo, da če bi Slovenija izvedla uspešne ukrepe za glede spodbujanja povpraševanja in da bi se gospodarska rast čim manj zmanjšalo, dejansko to dodatno zadolževanje za 2,5 milijarde evrov sploh ni potrebno. In tukaj je kratka simulacija tega, kaj bi se zgodilo. Torej, tukaj upoštevamo predvsem to, da se je Slovenija leto že zadolžila za 5 milijard evrov in potem samo simuliram, kaj pomeni to, če mi uspešno spodbudimo gospodarstvo, da čim hitreje okreva, potem se po predlogu LMŠ, seveda po našem predlogu, se BDP zmanjša le za 3% in to pomeni, da se tudi javni dolg v bistvu zmanjša bistveno manj, zgolj na 76%, oziroma poveča javni dolg na 76% iz lanskega leta 66% BDP. Pravi, ključno tukaj je razumeti, predvsem to, da kako se spremlja javni dolg. Ne spremljamo ga absolutno, ampak ga spremljamo relativno glede na BDP. Se pravi, na ta koeficient, ki ga spremlja Evropska komisija in ki je seveda tudi obveza Slovenije v okviru programa stabilnosti in tako naprej, je na ta koeficient plivata dve stvari. Se pravi, koliko se poveča javni dolg in kaj se dogaja z BDP. Če mi dopustimo, da na BDP preveč pade, tem se nam bo ob obstoječi zložitvi, ki smo imeli v letošnjem letu, javni dolg bolj povečati. Zato mi hočemo zmanjšati ta upad, spravi, da čim hitreje spravimo gospodarstvo ven iz te recesije. Ključno je, da ne naredimo napake, ki smo jo naredili leta 2009. Takrat se je namreč vlada odločila, da je zmanjša predvsem javne investicije, konec je bilo avtocestnega programa in potem se je proračun zadržal predvsem za to,
ker vlada ni bila učinkovita pri omejevanju širjenja krize in sicer povečalo se število brezposelnih in zaradi tega je morala vlada seveda se zadolževati za to, da je lahko plačevala nadomestila tistim, ki so bili brezposelni, velike socialne transferje. Vse to ne bi bilo potrebno, če bi vlada pravočasno takrat delovala. In danes te napake ne smemo narediti, se pravi, moramo čim prej začeti delovati, moramo čim bolj spodbuditi gospodarsko okrevanje, ker to pomeni, da bo manj odpuščen, manj bo potrebnih transferjev z proračuna, krati bo tudi manj stečajev, manj bo družinskih in osebnih dram, ki so izjemno pomembne za, seveda v naši družbi. In, kar je ključno, treba vedeti, se pravi, čeprav gre za velik paket, spodbujevalni pokrep za spodbujanje popraševanja, morate vedeti, da se preko samih potrošnjih davkov, preko DDV in preko trošarin, krok 30% tega takoj vrne nazaj proračun. Drugi del se povrne v proračun preko tega, ker ljudje, ki delajo v teh panogah, recimo turistična panoga, imajo službe in se pomeni, da jim recimo teh prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje ni treba plačevati država, ampak da jih plačuje sama podjetja. In tudi ta del se potem vrne nazaj proračun. Ta zadeva je ključna. Se pravi, zaradi tega je potem tudi učinek na proračun bistveno manj negativen. Mogoče še na koncu za tiste, ki se sprašujete, kako to se financirati. Kolega Grošelj je že predstavil najnovejšo evropsko situacijo tukaj. Ključno je predvsem tole. Ta turistični voucher in pa začasni temeljni dohodek se lahko financira z tega evropskega helikopterskega denarja. Sprej, mi smo se že zadolžili, sprej, likvidnostna rezerva v proračunu je, znaša okrog 6 do 7,5 milijard evrov, kar mogoče res uresničiti zelo najbolj črnega scenarija. Okay? Kajti to pomeni recimo 16% BDP. Če bi padel BDP za 16% in bi se potem deficit povečal za 16%. Ampak mi imamo ta sredstva že zagotovljena, financiramo jih pa lahko tako preko programa ECB. ECB je ob tem, kar je imela že prejšnji program, PSP program, se pravi program Marija Dragija od leta 2015 naprej, je Slovenija tukaj odkupila za 2,5 milijard sredstev obveznic drugih držav in ob dospetju teh obveznic je zdaj mogoče, da Slovenija ne kupuje več obveznic drugih držav, ampak obveznice domače države in jih potem vedno znova obnavlja ob dospetju. Neko je sam ta PEP program, je pa v bistvu gre za 750 milijard evrov, ki jih je Evropska centralna banka marca zagotovila dodatnega denarja, ki pa je namenjen samo za reševanje te pandemije. Pravi, v okviru tega ima Slovenija možnost krok 2,5 milijardi evrov, da naša banka Slovenije odkupi za krok 2,5 milijardi evrov naših državnih obveznic, s katerimi bomo financirali te ukrepe in te obveznice se bodo potem perpetualno obnavljale ob dospetju, kar pomeni, da jih ni treba nikoli vrniti. Pomeni, da gre praktično za zaslon denar, plačuje se samo obresti, ki pa so zelo nizke, 0,22%. Kar pomeni letni strošek, tisto, kar smo se zadolžili recimo zdaj v času korona krize, te 3,5 milijarde evrov, pomeni letni strošek samo 22 milijonov evrov za slovenski proračun. Spravi, relativno malo, ker imamo tako ugodno situacijo. Potem so tukaj še druga sredstva, ki jih je že kolega Grošelj omenil, tako da jaz bom tukaj končal. Samo z mislijo, da je še enkrat želim poudariti to, da je pomembno, da zelo hitro reagiramo, da se v bistvu ne zaciklimo, koliko se sedanja vlada v neke tekoče probleme ali pa tudi v posebno nepotrebne probleme, ki se jih ustvarja, ampak da naslovimo problem tam, kjer je, se pravi. Ob likvidnosti in ob povečanju brezposelnosti je ključen problem predvsem v popraševalnem šoku. In tega moramo rešiti, da se ta kriza ne bo razrasla. Hvala. Pozdravljeni, za gospoda Šarca, Sabina Zonta, Televizija Slovenija. Sem se prav postavil. Prosim? Sem se prav postavil. Vredno, hvala. Od petka dalje, ko se je vaši poslanski skupini pridružil Jani Möderndorfer,
se znova predvsej govori o prestopih iz ene poslanske skupine v drugo, nezadovoljnih poslancih SMC-ja, ki iščejo nekako nov pristan. Pa me zanima, ali se tukaj še kaj dogaja, se obeta še kakšen prestop v vašo poslansko skupino? No, govori se o, kot sem včeraj videl, se govori o prestopu gospoda Židana, gospodu Židanu, ne, kar je za nogometaša že pričakovati. Ni nič nenavadnega, to vem. Kaj se drugega dogaja, ta hip ne vem. Bi pa komentiral tako s temi prestopi poslancev. Verjetno je prišlo do spoznanja, da so bile lepe besede Janeza Janše o tem, kako bo to neideološka, kako bo operativna in ne vem kakšna vlada še, da je bilo to zlagano. Ne? Danes vidimo, da ta vlada ni nič od tistega, kar so govorili, da bo, in ta predstavitev današnja gospodarska je lepo pokazala, da se država zadolžuje, da nas pa lahko zelo skrbi, kam bo ta denar šel. Če sem povedal uvodoma, že za zaščitno opremo, ki je niti nismo potrebovali toliko, smo praktično kot država zapravili že ves tisti lanski proračunski presežek. In poslanke in poslanci, ki imajo kolikor toliko vesti, verjetno vidijo, da sodelovati pri takem projektu ni ne častno, ne v dobro Slovenije, niti pa ni modro verjetno strani z vidika njihove lastne prihodnosti. Nekatere stvari v Sloveniji pač prihajajo z zamikom, zato verjamem, da bo še kakšen poslanec krepko premislil, čemu je mesto tam, kjer je sedaj. Hvala. Pa morda, se mi je porodilo še eno vprašanje, pa morda za gospoda Damjana, če lahko. In sicer, glede teh turističnih vaučerjev, kako konkretno ste si jih zamislili, namreč, če poenostavim, že po Twitterju kroži ob tistih ideji vladnih 200 evrov, da bi lahko prihajalo do zlorab, da bi ljudje fiktivno porabljali te vaučere in si potem denar dejansko razdelili. Hvala. Poglejte, tehnično je to mogoče narediti tako, da recimo vsak, ki gre recimo na neko nastanitveno zmogljivost, recimo nek hotel, se tam namesti svojo družino, tam enostavno na država hotelu plača določen delež tega računa, recimo 30%, seveda do limita, kot je za posamezno osebo, in podatki se poročajo neposredno Fursu in prek Fursa se to kontrolira. In seveda na hotelu je, ne, da na recepciji preverijo identiteto teh ljudi. Majcem Planet TV. Gospod Šarec, vas bom malo bolj konkretno vprašala kot kolegica glede prestopa. Sem imel na sumu. Vzamem kot kompliment. Torej, se pogovarjate še s katerim poslancem o prestopu v vašo poslansko skupino? Mi se ta hip ne pogovarjamo z nikomer. Kot smo povedali že v štartu, so naša vrata vedno odprta vsem, ki želijo sodelovati z nami v našem razmišljanju, tako kot mi delamo. Se veste, pri nas je en poslanec odstopil zaradi sendviča, generalni sekretar je šel zaradi telefonskega klica, tukaj pa seveda se kupuje oprema na čudne, sumljive načine, pa nihče nikamor ne gre. Ne? Še več, koalicija se je poenotila, da bo branila ministra. Torej, naše razmišljanje je nekoliko drugačno. Mi se želimo usmerjati v prihodnost, želimo delati tako, da bo to dobro za Slovenijo, in ta hip seveda se ne pogovarjamo z nikomur. Smo se pogovarjali nekaj časa z gospodom Möderndorferjem in ta prestop v našo poslansko skupino se pozneje tudi zgodil. Na nikogar ne pritiskamo, nikogar ne novačimo, smo pa odprti za vsakega, ki je dobro nameren, ki želi tej državi dobro. Je pa naša doktrina takšna, da nikogar ne
ne želimo kakorkoli, vse pravim, pritiskati ali na vsak način za to, da se nam bo številka v parlamentu povečala. Mi želimo pri sebi imeti takšne ljudi, ki želijo oziroma se strinjajo tudi z našim načinom razmišljanja. Ne izključujem pa možnosti, seveda, da se bo še kaj zgodilo. To je pa vedno možno in vse sem rekel, kdor želi tej državi dobro in ne nazadnje tudi ne želi biti del neke ekipe, ki sprejema čudne ukrepe, ki se prepira z mediji, ki živcira državljane, ne nazadnje, bo razmislil, kako in kaj. Ja, tudi jaz bom vprašal na prestop in sicer, ste, gospod Šarec, dali kakšen pogoj gospodu Möderndorferju, da je lahko prestopil vašo poslansko skupino? Je bil kakšen preizkus, recimo, da je naštel kakšnega od vaših znamenitih pregovorov ali pa kaj tako? No, gospod Pozvek, vi ste v koliziji interesov, vidim, delate na konkurenčnem mediju, tako da bom tudi to vprašanje vzel nekoliko v tem duhu. Lahko pa povem, da nismo postavljali nobenih pogojev. Je pa res, da je gospod Möderndorfer želel nadaljevati svoje delo v preiskovalni komisiji o financiranju stranke SDS strani Madžarske, ker je bil pogoj tudi te stranke v parlamentu, da te komisije ne more voditi nekdo, ki je v koaliciji, tudi to je bila ena izmed stvari, je gospod Möderndorfer, ker ima željo zadevo zaključiti, če bo seveda ponovno izvoljen za predsednika te komisije, ker tehnično gledano mu je vmes mandat potekel za nekaj trenutkov, ampak to pomeni, da mora biti ponovno izvoljen. In ta njegova želja, to njegovo željo bo seveda in voljo najlažje nadaljeval v tej obliki. Gospod Möderndorfer je tudi seveda sam povedal razloge, ki so za prestop se zgodili. Nismo pa mi postavljali nobenih pogojev, se pravi, naši pogoji so, da ljudje, ki pridejo k nam, da se strinjajo z našo miselnostjo in da želijo tej državi dobro. To je bistvo vsega. Pojavljale so se nekatere špekulacije, da se pač sestavlja oziroma, da se poskuša sestaviti neko tehnično vlado, ne, in da bi naj vi vodili to vlado, da se kdo z vami o tem pogovarja oziroma potekajo kakvi pogovori o tem oziroma ali bi bili pripravljeni prevzeti to vlado, če bi seveda bila politična večina za to? Poglejte, pogovori o tem ne potekajo, na hipotetična vprašanja je težko odgovarjati. Hvala.